Lepo pozdravljeni. 20. obletnici delovanja družbe, predvsem pa aktualnim razmeram in likvidnostnim težavam, s katerimi se zaradi globalne gospodarske krize in težav na nepremičninskem trgu spopadajo pri poslovanju ter njihovem reševanju, je bila pred dnevi posvečena novinarska konferenca v novomeški Zariji. V Zari so v minulem poslovnem letu po besedah direktorja Martina Kambiča ustvarili 76 tisoč evrov dobička, a je bilo treba na priporočilo revizorja pri poslovnem izidu upoštevati tudi nekatere slabitve. Teh je skupno za približno 900 tisočakov. Tako slabitve na področju določenih investicij oziroma projektov, kot slabitve na področju starih terjatov, pa je po sklepu nadzornega sveta tale poslovni izid pozitiven prišel v izgubo. Tu so bile napravljene kar precej velike slabitve, tako da je kar nekaj izgube v poslovnem izidu. No, prav gotovo, da je recesija tudi Zarjo prizadela. Vemo, da so številne tovrstne firme tudi propadle v Sloveniji. Jaz sem vesel, da se je tukaj zgodil preokret v vodstvu in da je direktor, ki je prevzel to funkcijo, stvari zelo resno zastavil in prepričan sem, da se bo Zarja skopala iz krize in da bomo normalno poslovali tudi naprej. V novomeškem stanovanjskem podjetju mesečno namenijo približno 50 tisoč evrov za poplačilo 4 milijonskih kreditov. In sicer nekaj manjši del tega je revolving kredit za ročnostjo enega leta, večji del kreditov je pa en del do leta 2018 in pa en del do leta 2020. Poleg obveznosti do dobaviteljev in plačevanja kreditov ima Zarja po Kambičevih besedah krepko čez milijon evrov terjatev. Samo iz naslova neprofitnih stanovanj je povprečno 13 tisoč evrov mesečno neplačanih računov in najemnin. Tako da jaz planiram, da bi ta del neplačil neprofitnih stanovanj absolutno morala prevzeti mestna občina, ker je lokalna skupnost tista, ki lahko pokriva oziroma zagotavlja ta socialni standard ali pa stanovanjski standard v mestu, nikako ne pa Zarja. Zarja je to sicer v preteklosti počela, je tudi relativno, kako bi rekel, lahko počela, ker so bili časi drugi, ker je Zarja ustvarjala dobiček iz razno raznih projektov. Ta trenutek pa je Zarja v težavah in enostavno tukaj so bremena prevelika, da bi lahko še na ta način subvencionirala socialni standard mestne občine. Se pravi, moramo mi v proračunu dejansko proučiti zadevo, kako prenesti to breme na lokalno skupnost. Gre predvsem za subvencioniranje neprofitnih stanovanj in to je tista rak rana, ki nas že dolgo tare oziroma zaradi česar je Zarja tudi v težji situaciji, kot bi sicer bila. Aktualne likvidnostne težave v družbi rešujejo z notranjim preoblikovanjem in reorganizacijo, zaradi česar so, kot pravi Kambič, postali učinkovitejši in odzivnejši. Boljši so tudi rezultati, pa tudi z uvajanjem novih tržnih produktov, gre predvsem za urejanje okolice in manjša vzdrževalna dela na objektih, s katerimi upravljajo. No, res je, da se je trenutna likvidnostna situacija težka, da se pa pogovarjamo predvsem v smislu nekih dopolnilnih programov, novih del, s katerimi bi nadomestili spad dohodka in s tem pokrili vse te zadeve, ki v bistvu zahtevajo tekočo likvidnost. Mislim, da smo na pravi poti in da imamo rešitve in bomo že v kratkem stvari zastavili tako, da bo likvidnostna situacija bistveno drugačna, kot je v tem trenutku. Jaz imam cel spekter tržnih produktov, o katerih se pogovarjamo tudi z mestno občino Novo mesto na tem področju, ker je mestna občina Novo mesto naš največji družbenik oziroma, če temu po domače rečemo, največji lastnik, nekje 68%. Je cel spekter teh dejavnosti, ki jih bi lahko Zarja, in jaz sem prepričan, da jih tudi v bližnji prihodnosti bo začela izvajati, kar bo prinašalo, če gledamo pa partnersko kot mestna občina, kot kupec naših storitev, Zarja pa kot prodajalec storitev, oboje stransko korist, se pravi, mi bomo prihajali do novih del, ki nam bojo z neko dodano vrednostjo zagotavljala nek dobiček in pa pozitiven finančni tok, denarni tok. Mestna občina pa bo dobila te storitve, ki jih zdaj izvajajo drugi izvajalci, za ugodnejšo ceno, vse tako kvalitetne ali pa kvalitetnejše. Se pravi, če pa gledamo, da je mestna občina tudi v drugi vlogi kot večinski lastnik, je pa to še toliko bolj upravičeno.
Tekočo likvidnost v družbi, ki je ob ustanovitvi pred 20 leti razpolagala s 1200 stanovanji, danes pa ima v lasti še približno 300 neprofitnih in malenkost manj profitnih stanovanj ter upravlja s približno 6000 stanovanjskimi enotami, kar je približno 50-odstotni tržni delež na območju Novega mesta, zagotavljajo tudi s prodajo naložb. Zdaj to dezinvestiranje, glede na to, da imamo največji del kako bi rekel, kapitala na nepremičninskem trgu, vemo, da je nepremičninsko tržišče bilo v tejle krizi, ali pa ki še vedno traja, gospodarski, svetovni in pa slovenski krizi, najbolj prizadeto in iz tega vidika je dezinvestiranje zelo oteženo, se pa dezinvestiramo in nam to tudi pomaga pri vzdrževanju tekoče likvidnosti. Tako je bilo zemljišče na Jakčevi predvideno za gradnjo poslovno-stanovanske stavbe skupaj s prvim paketom delnic Jelovice, katerih nakup je spodnesel stolček nekdanjemu direktorju Milošu Dularju, že prodano. Drug paket delnic Jelovice je po moji oceni bolj problematičen, ker tukaj je bil pa v času gospodarske krize, glede na to, da te delnice niso, ne kotirajo na borzi, so delnice zaprtega tipa, je paket relativno velik, se pravi, tukaj imam pa mogoče bolj skeptično mnenje. Tako da ta kompletno, kar se tiče delnic Jelovice, imam razgovore z družbo Jelovice. Je ponudba, da bi Zarja kot velik lastnik nepremičnin v Novem mestu in okolici in kot velik upravljavc skušala njihove produkte, predvsem je tukaj stavbno pohištvo, fasadni sistemi, mogoče še kaj drugega, preko Zarje plasirati na to nepremičninsko tržišče. Moja pričakovanja na drugi strani so pa pomoč pri dezinvestiranju, se pravi, da skušamo te delnice čim ugodnejše prodati in da na ta način pa rešimo Zarjo teh likvidnostnih težav, s katerimi se otepamo. Podobna usoda poleg odprodaje nekaterih stanovanj sicer čaka tudi projekt izgradnje poslovno-stanovanjskega objekta Kremen med Rozmanovo in Kastelčevo ulico v ožjem mestnem jedru. Sicer pa naj bi Zarja, ki ima po podatkih Ajpesa kar 35 družbenikov, v skladu z občinskimi načrti v prihodnje postala javno podjetje. No, mislim, da je ta namera dejansko upravičena, da želimo Zarjo pripelje do situacije javnega podjetja, kajti potem bi bilo delo bistveno lažje in če bi bila mestna občina 100-odstotni lastnik ali pa če bi bile lokalne skupnosti, lahko tudi druge, v kateri že zdaj izkazuje svoje lastništvo, 100-odstotni lastnik bi to preoblikovanje v javno podjetje bilo smotrno. S tem pa to pa pomeni, da bi dejansko lahko Zari poveril marsikašno dodatno pooblastilo za delo na področju lokalne skupnosti. In to je zadeva, študije so v pripravi in bomo ugotovili, če bo to tudi finančni izračun doprinesel v pozitivnem smislu, bomo tudi nadaljevali s tem postopkom. V Zari, ki, tako Kambič, mesečno ustvari med 180 in 240 tisoč evrov prometa zaradi sorazmerno velikih kreditnih in drugih obveznosti, predvsem do dobaviteljev tudi letos pričakujejo negativen poslovni izid. Selimo se v prestolnico, kjer so pred dnevi podelili 11. Trimove raziskovalne nagrade za najsodobnejše dosežke v znanosti ter za nove pristope in rešitve na različnih področjih. Nagradili so 48 diplomskih in magistrskih del ter doktorskih disertacij iz 5 evropskih držav. Na natečaj je bilo prijavljenih več kot 100 del, komisija pa je nagradila 24 diplomskih in 14 magistrskih del ter 10 doktorskih disertacij. Ja, to je v bistvu potrditev, da sem s svojim diplomskim delom res opravil nekaj uporabnega. Naslov moje diplomske naloge je 3D sledilna nosilna konstrukcija. To je nosilna konstrukcija zgradb z bolj komplicirano geometrijsko obliko. Ta naloga prispeva k razvoju konstrukcij, kakršnih trimo v tem trenutku še ne, proizvaja je pa velika želja za prihodnje. Na ta natečaj je pri nas na naši katedri že kar tradicija, ker smo katedra za jeklene konstrukcije, smo tesno povezani z delom trima, s čemer dela. Ko sem se prijavil že na diplomo in pač seveda sedaj, ko sem končal svoje doktorsko delo, sem imel v mislih trimo. Ne? Kaj mi to pomeni, eno priznanje za svoje delo?
in pa mogoče spoznavanje novih ljudi. Ne. V doktorski disertaciji se predvsem ukvarjal z stabilnostjo tankostenskih pločevin. Če povem tako vsakmu laiku, ki se spozna na te stvari, to gre za preproste nosilce, ki služijo za mostove, ki so običajno izredno tanki, zaradi tega, ker večino materijala se da če dali bolj narazen, da lahko prevzamemo določene obremenitve, vmesen del pa je seveda vitek in izpostavljen izbočenju, se pravi, se izboči ven. Dejansko sem študiral in razvil model za to določene nosilnosti po standardih Eurocode, ki so danes v Sloveniji. Poleg tega pa sem tam znotraj tega raziskal še eno zadevo, tudi v povezavi s tem. No. Komisija je naloge razdelila recenzentom, ki so bili enake ali višje stopnje izobrazbe. In skozi recenzije, ki smo jih dobili, je komisija potem pregledala vse te recenzije in potem nekako na osnovi mnen recenzentov ali pa če so bili kje kakšni dvomljivi nekako zaključki, smo potem še sama komisija pogledala posamezno delo, tako da smo res poskušali izbrati po kriterijih raziskovanja, pomena za svetovno znanost, pomena za znanost v posamezni panogi in seveda tudi pomena za trima. Pri vseh teh delih smo predvsem gledali to, da je bilo delo strokovno, da je bilo raziskovalno, da prispeva nekaj k svetovnemu znanju in seveda ob tem, da je v segmentu, v katerem Trimo deluje, čeprav ni bilo to nujno potrebno oziroma ni bilo rečeno, da je naloga direktno aplikativna v Trimu, vendar smo gledali tudi ta nivo nekako spodbujanja raziskovanja in kvalitete tega raziskovanja. Takšni natečaji spodbujajo posameznike k ustvarjanju in inovativnosti. Namen tega dogodka je povezovanje z najboljšimi študenti iz različnih fakultet, različnih držav in ne samo to, mi s fakultetami, odkoder prihajajo ti študenti, tudi sodelujemo na raziskovalnih projektih, zaradi tega se nam zdi v tem času, ko kriza tolče po celotnem gospodarstvu, ne samo v Sloveniji, tudi širše, da je to pozitivna energija, inovativnost, kreativnost, tudi humor, ki smo mu bili priča danes, tisti sestavni del naših novih poti in naših novih inovativnih pristopov, ki jih enostavno moramo v teh časih še toliko bolj spoštovati in uporabljati, da bomo te čase dobro preživeli. Nagrajenci pa postanejo tudi del mreže med akademsko in gospodarsko sfero, meni Finkova. Na eni strani gre to za konkretne projekte, kjer se prinaša teorijo v prakso, ampak velikokrat tudi praksa v teorijo. Na eni strani nekateri naši bivši nagrajenci so postali naši sodelavci, nekateri so postali sodelavci na konkretnih raziskovalnih projektih in kot sem rekla, z nekaterimi inštitucijami sodelujemo na raziskavi nekih novih ali materialov ali modelov ali pač nekih novih pristopov. Dobili smo veliko zamisli, z nekaterimi raziskovalci smo se tudi kasneje povezali oziroma delujemo že vrsto let, ker delujejo na inštitutih kot asistenti na univerzah in seveda del teh je tudi naših zaposlenih, kajti skozi ta kanal, skozi to sodelovanje smo tudi dobili kar nekaj vlog oziroma želja, da se v Trimu zaposlijo. V 11 letih so v Trimu podelili že več kot 450 raziskovalnih nagrad, pri tem je sodelovalo 250 mentorjev z približno 60 fakultet in iz 12 držav. Ja, za študente je to vsekakor spodbuda za nadaljne delo, vsaj iz mojih izkušnjev je tako, ne, da moji študenti ali pa cel kup študentov, ki so dobili te Trimove nagrade, potem nadaljujejo z raziskovalnim delom dostkrat tudi v moji raziskovalni ekipi, ne, in je to vedno ena dobra referenca, ne, za njih. Zame osebno je to predvsem, bi rekel, dodatni kontakt s podjetjem Trimo, mi z njimi na tem razvojno-raziskovalnem področju sodelujemo že dolgo časa, to je katedra za metalne konstrukcije Univerze v Ljubljani, Fakultete za gradbeništvo in geodezijo in to je en tak dodatni, bi rekel, motiv ali pa dodatna priložnost da, za sodelovanje, da se srečamo z ljudmi iz Trimo in
mogoče najdemo še kakšno novo možnost za sodelovanje. Brez dvoma je delo na realnih projektih, to so tisti, ki prihajajo iz industrije, najbolj zahtevno, ne, nek način tisto, ki je dejansko realno delo, ki prenaša realne probleme in izzive, ki so od majhnih izzivov pa do zelo kompleksnih izzivov. Torej, potrebno je rešiti nazadnje čisto mogoče ročne spretnosti pa do najbolj kompliciranih algoritmov. S Trimom sodelujemo že ne vem, 5 let in več, 10 let skoraj. Oni in mi smo nekak naš skupni jezik in v tej liniji na ta način se večkrat potem srečamo na raznih problemih. Ja. Na natečaju sicer lahko sodelujejo znanstvena dela s področji arhitekture, industrijskega oblikovanja, gradbeništva, strojništva, kemije, prava, informatike, ekonomije in menedžmenta, elektrotehnike in razvoja zaposlenih. V ekonomski srednji šoli Novo mesto pa so mladi predstavili svoje podjetniške ideje, nastale v sklopu projekta Mladi Ekoin. Njegov nosilec je razvojni center in je sofinanciran iz Evropskega sklada za regionalni razvoj IPA čez mejno sodelovanje s Hrvaško. Projekt so začeli aprila lani. Se pravi, v prvi fazi projekta smo morali pripraviti metodologijo, se pravi, kako se bodo podjetniški krožki izvajali, se pravi, postaviti spletno stran, potem pa nekje v decembru lanskega leta so se podjetniški krožki za mlade dejansko začeli. S projektom, ki bo trajal do marca prihodnje leto, želijo spodbuditi podjetništvo pri mladih, se pravi, da mladi vidijo, da podjetništvo ni nek bav-bav, ampak da z neko dobro inovativno idejo lahko, se pravi, tudi nekaj konkretnega ustvarijo, potem povezati tudi realne podjetnike z mladimi, se pravi, tukaj smo videli, da prave povezave pri nas ni. Projekt Mladi Ekoin vključuje 3 hrvaške in 3 slovenske regije oziroma 23 šol, predvsem srednjih, nekaj pa je tudi fakultet. V jugovzhodni Sloveniji so svoje poslovne načrte ekoinovativnih izdelkov pripravili dijaki 5 srednjih šol. V bistvu zaradi tega, ker na gimnaziji nimamo veliko takšnih projektov in sploh ne vemo ničesar o ekonomiji na splošno. In se mi je zdelo fajn, da se seznanim z nečim, kar mi je v bistvu nepoznano. Iz tega vidika sem se odločila priključiti pač podjetniškemu krožku in na temu tekmovanju. Vsak krožek je imel izbrano temo. V prvih fazah so predvsem spoznavali podjetništvo, potem pa je šlo predvsem za izdelovanje poslovnih načrtov, se pravi spet po korakih, kako pride do poslovnega načrta. Na krožkih so jih obiskovali tudi podjetniki, se pravi, ki so jim svetovali, podajali podjetniške vsebine in jim pomagali pri oblikovanju poslovnih načrtov. Teme poslovnih načrtov so zelo različne. Veliko je tem iz področja prehranjevanja, se pravi ekopridelava hrane, pa priprava ekozajtrkov, obrokov in tako naprej. Potem nekaj je ekokampov. Skupina iz Novomeške gimnazije je za temo izbrala virtualna visokotehnološka očala. In sicer kar iz domačih naslonjal, brez tega, da bi hodili v optike in bi tam mogli odklepati vsa očala in si jih natikati gor na obraz, ker je to zelo zamudno in konec koncev je doba tehnologije, doba interneta in zaradi tega se nam zdi zelo fajn, da lahko to vse počnemo kar doma. Tako so izdelali aplikacijo, ki bo delovala v sklopu spletne trgovine. In v poslovnem načrtu smo to vse natančno razdelali, analizirali trg, predvideli prihodke in tako dalje. Pač klasično, kar se dela v poslovnih načrtih. Vsaka skupina je svojo zamisel o ekoinovativnosti oblikovala v podjetniški poslovni načrt. Nastalo jih je 23. Se pravi, trajnost recimo našega projekta se kaže v, se pravi, metodologiji. Izdelali smo tako priročnik za mentore, kot tudi priročnik za mlade, tako da podjetniške krožke lahko se pelje tudi v naslednjih šolskih letih. Potem je tukaj spletna stran in pa dejansko smo vzpostavili konzorcije podjetnikov, se pravi, dobili smo take podjetnike, ki želijo z mladimi sodelovati. 2 najboljši poslovni zamisli, tako iz slovenskih kot hrvaških regij, se bosta uvrstili na projektna kampa v Kopru in na Reki.
V novomeškem Revozu so pred dnevi predstavili nov dirkalni avtomobil Renault Twingo R2 Evo, ki ga je razvil in pri FIA homologiral Renault Sport Francija. Dirkalnik, katerega karoserijo so v osnovi izdelali v Revozu, sestavili pa so ga v velenjskem avtoklubu V-Racing v sodelovanju z Revozom in drugimi partnerji, je dirkaškim ekipam na voljo od marca. Kot je povedal predsednik uprave Revoza Aleš Bratoš, so kot proizvajalec rednega modela Twinga podprli projekt novega dirkalnika, saj v njem sodeluje njihov sodelovec, voznik V-Racinga in večkratni državni prvak Matej Grudnik. Namen je seveda promocija našega glavnega produkta, ki danes zajema največji delež v proizvodnji. Trenutno 2/3 proizvodne cirka je Twinga, je pa seveda ta delež predvsem odvisen od razmer na tržišču in povpraševanja kupcev. Voznik novega dirkalnika Matej Grudnik, ki je doslej osvojil 7 naslovov državnega prvaka in 2-krat podprvaka na dirkah v slovenskem državnem prvenstvu, pravi, da so pričakovanja, ko govorimo o novem vozilu, vselej visoka. Seveda ima precej boljše zmogljivosti in karakteristike v primerjavi s prejšnjim, tako da so tudi želje in apetiti temu primerni. Po Grudnikovih besedah so športno izpeljanko Twinga pri Renaultu razvili predvsem za evropski trg, doslej pa so jih izdelali približno 100. Dejansko je to povsem dirkalen avto, ki z serijskim avtom nima kaj dosti skupnega. Tukaj govorimo o povsem drugačnem motorju, menjalniku, podvozju, amortizerjih in tako naprej. Ter seveda tudi varnostna oprema, kletka, dirkalni sedeži, pasovi, gasilni sistemi in tako naprej. Uradna cena dirkalnih delov brez davka je 50 000 evrov, k čemu je treba prišteti še strošek serijskega avtomobila in njegove predelave, medtem ko stroški celotne enoletne sezone znašajo približno 130 000 evrov, je dodal Grudnik. Zmogljivosti avtomobila so, bom rekel, kar precej povečane v primerjavi z serijskim. Serijski avtomobil ima nekje 135 konjskih moči, ta jih pa ima kar 195 ter 200 Nm navora. Za velenjski klub, ustanovljen leta 2004, je nov dirkalni Twingo izjemnega pomena. Ker v bistvu v kategoriji, kjer nastopa naš dirkač Matej Grudnik, je z avtomobilom Clio RS šipkejša verzija in je v bistvu manj konkurenčen, tako da sedaj bomo nastopali v svoji skupini z konkurenčnim avtomobilom in se lahko enakovredno kosali z vsemi ostalimi, ki so trenutno že v slovenskem državnem prvenstvu. Sicer pa je velenjski klub začel svoj prvi projekt Clio RS ravno v Revozu. Za konec pa še v občino Krško, kjer so na Dovškem pri Senovem uradno predali namenu športno-rekreacijski center Dovško. Tam bo svoj podmladek vzgajal tudi aktualni olimpijski in svetovni prvak v metu kladiva Primož Kozmus. Ureditev športno-rekreacijskega centra Dovško se je začela potem, ko je občina Krško poskrbela, da je 11 000 kvadratnih metrov veliko območje, na katerem se danes razprostira športni kompleks, prešlo v last lokalne skupnosti. Gre za približno 950 000 evrov veliko naložbo. Občina je krila veliko večino, nekaj malega je bilo pa tudi iz drugih fondov. Ker so morali objekt prilagoditi razpoložljivemu prostoru, na njem ni 400-metrske atletske steze in prvoligaške nogometne zelenice. No, rekel bi takole, ta objekt je športno-rekreacijski objekt, to pomeni, da namenjen primarno je primarni vzgoji in pa rekreaciji. Zato tudi ta velikost ne bo problematična. Kompleks sestavljajo večnamenski zidani športni objekt z garderobami in upravnimi prostori, 4-stezna atletska steza iz umetne mase v dolžini 290 metrov, podaljšana ravnina za tek na 60 in 100 metrov, nogometna zelenica v velikosti 80×42 metrov z ugrajenim avtomatskim sistemom za zalivanje, igrišče za odbojko na mivki, prostor za met krogle in skok v daljino. Center so sicer zgradili v približno letu dni. Mi imamo, kar se tega tiče, stadion v Šentjernejevi je bil na nek način, da sem ja na Kostaku prvi takšen veliki projekt, kateri smo delali, z katerega še dan s ponosom pogledamo. Potem imamo stadion, kjer smo sodelovali skup z našim hčerinskim podjetjem HPG v samem Krškem in ovo je že še en novi stadion, katero smo zgradili. Posebnost tega stadiona je to, da je zelo lično in narejeno, v tak poseben prostor umeščen in urejen in na ta način, da bo ga ogromno mladih ljudi lahko uporabljali, da štajno ima tudi svojo neko preteklost in da bo zdaj s to novo pridobitvijo še bolj uporabno, kot je bil prej.
Pridobitev sicer veliko pomeni za Senovško osnovno šolo, pa tudi za društva in klube, ki jih je v kraju blizu 10. Se s tem smo pridobili, na tem športnem kompleksu smo pridobili vse aktivnosti, katere bo potrebovala šola za izvajanje vse šolskih obveznosti, kar se tiče športne vzgoje. Ravno tako pričakujemo, da bo se tukaj na tem štadionu odvijali vse rekreativne aktivnosti v vseh klubih, kar se izvajajo na področju, tako da pričakujemo, da bo to neko središče krajanov in stičišče vseh krajanov v razvedrilu in popodanskem oddihu. Svojo atletsko šolo pa bo svoj pečat na novem športnem objektu pustil tudi as Primož Kozmus. Jaz upam, da bom zbral ekipo ljudi, torej, ki bodo pač delali. Jaz sam svoj interes pač vidim v tem, da bi proizvajal torej, talente, torej metalce, potem tisto pač res vrhunske. Torej, si želim zbrati talente na eno malo skupino in z njimi delati. Medtem, ko to širšo populacijo otrok, bom pa prepustil ostalim. Ampak seveda, bom pa pomagal pri organizaciji vsega tega. Obiskovalci bodo lahko za mlade športne talente, pa tudi za druge športnike navijali na tribunah, ki lahko na svoje sedeže sprejmejo približno 250 ljudi. Dragi gledalci in gledalke, prišli smo do konca zadnje junijske oddaje in s tem tudi zadnje pred poletnimi počitnicami. Z novimi gospodarskimi vsebinami vam bomo postregli vnovič septembra, dotlej pa vam želimo čim več lepih poletnih doživetij. Nasvidenje!